prva utakmica, važno je da su igrači dobro trčali, dobro su se borili, važno je uvijek i pobediti, naravno. Igrali su kombinirani timovi, znači nije on ni jedno ni drugo, nije najjači tim Olimpije, daleko od toga. Važno je da hoće da rade one stvari koje treniramo. Ono što je primetno da je lopta bila dosta u našim nogama, što je dosta dobro. Gubila se na određenim delovima terena, da ne sme da se gubi i tu moramo više još da radimo i da se nađe jedan dobar balans između poseda lopte i direktne igre. Kot prvo bi samo omenil, da smo fantje zelo veseli, da se vse skupaj začeli. Danes prva tekma za nami, rezultatsko, bom rekel, sigurno, da je vsaka tekma pomembna oziroma da je vsaka tista mentalno, da gremo na vsako tekmo za zmago. V prvi fazi pa sigurno pa prva tekma, da smo pač probali prenesti stvari, ki nam jih je zadal trener, da smo jih nekako prenesli na samo tekmo. Sigurno, da je v prvi tekmi to težko prikazati, ampak mislim, da določene segmente, da smo prikazali. Je pa sigurno, da je pred nami še veliko pripravljalnih tekem, tako da gremo naprej trenirati in mislim, da bo tudi tekme še boljše oziroma da bomo še bolj uigrani. Kako se fantje privajate na nov način dela trenerja Nikolića? Pa mislim, da je zelo enostavno, da ni nekega kompliciranja. Navodila so točno jasna, jedrnata, tako da mislim, da z veseljem delamo treninge.